Pozdravljeni. Med dogodki, ki so zaznamovali ta teden, je zagotovo začetek ukinjanja srednjih šol. Po predstavitvi delovnega osnutka Ministrstva za izobraževanje, ki predvideva združitev nekaterih slovenskih srednjih šol, je najbolj završalo v Mariboru. Predlagani združitvi Srednje lesarske šole, Srednje elektroračunalniške šole, Srednje gradbene šole in tehniškega šolskega centra nasprotujejo vsi ravnatelji teh šol, starši in dijaška skupnost. S prižiganjem sveč pred šolo in napisi, kot so Pogreb demokracije in Serša ne damo, so dijaki Srednje elektroračunalniške šole nasprotovali načrtovani združitvi Srednjo lesarsko šolo, Srednjo gradbeno šolo in tehničnim šolskim centrom. Ne vidim razloga, mislim, vprašam se, zakaj sploh. Se bomo morali do zadnjega, da Serš ostane naš, da ostanemo v tej stavbi. Odločitvi ministrstva, ki je dokončna, ostro nasprotuje tudi vodstvo Serša. Največja srednja šola v Podravju po uradnih statistikah nima kakršnih koli težav z vpisom, odvečnimi kadri ali finančno podhranjenostjo. To kaže ravno o tem, da ministrstvo nima nobene vizije. Ne more vsaka dva dneva biti nova varianta. Vodstva šol, ki naj bi se potem novi center združile že jeseni, tako strani ministrstva niso dobila pojasnil, kakšni so bili kriteriji za njihovo združevanje, kaj bi s tem pridobili dijaki, kako bo zaposlenimi, učnimi programi in kako naj to sploh pravno, formalno v tako kratkem času izpeljejo. In prav gotovo je šola živ organizem, ki ga ni moč spreminjati preko noči. Ne vidimo velikega prihranka v združevanju v center, lahko pa se zgodi nekaj, da se zgubi nekaj poklicnega ponosa. Potem je tudi vprašanje, kar se tiče financ, ne, in te se to prelaga iz enega pa drugega računa in potem bom rekla, niso to čisti računi, ne. Vodstvo Serša napoveduje celo nepokorščino, pri tem pa jih podpira tudi sindikat vzgoje in izobraževanja. Starši dijakov pa načrtujejo celo protestno zaporo centra mesta. Če ne bo prišlo do dialoga na strani ministrstva, pravijo, da je to edino, kar jim še ostane. Zelo nejevoljni so tudi ravnatelji mariborskih osnovnih šol in vrtcev, saj je občina napovedala racionalizacijo, pri kateri predvideva združitev uprav vrtcev, ki so v občinski lasti. Ravnateljem vrtcev je občina naložila, da predlagajo tri člane delovne skupine, ki bi sodelovali pri pripravi potrebnih dokumentov in analiz, da bi do združitve lahko prišlo še letos. Združevanje, poudarja ravnateljica vrtca Studenci, se nam zdi tako stališče denarja kot stroke povsem neupravičeno. Škoda bo vsekakor, ne kratkoročna samo, ampak verjetno tudi dolgoročna. Zato, ker težko je tudi z obladovati asociacijo vrtca na desni strani, ki bi nastala ob združitvi 168 oddelkov. Kar 8 uprav bi namreč združili v 2, torej primer, kakršnega v Sloveniji še ni in ga tudi ne poznajo. Tudi, če ukinemo ravnatelje, so potrebni vodje raznih sektorjev, potem raznih služb, ki bodo vsekakor prinesli tudi dodatne finančne sredstva. Ob tem pa občina izračunov, koliko bi na ta račun prihranila, sploh še nima. Je pa ravnateljem vrtce in šol naložila, da te analize pripravijo kar sami. So pa na občini prepričani, stroka v tem primeru ne bo trpela, gre le za združevanje uprav vrtcev. Zdaj ima pa vsak vrtec svojo, gre tudi potem za izvajanje revizij, za pravne storitve. Zdaj si v bistvu vsi vrtci naročajo pravne storitve pač po svoje, koliko jih potrebujejo in tukaj bi v bistvu radi naredili skupno močno upravo, ki bi dejansko potem pokrivalo vse te vrtce. Da se vrtci združujejo v 2 velika centra, ne pomeni veliko varčevanja. Če smo pa ravnatelji tako šol in vrtcev problem, potem pa bo treba tu se vse skupaj pa ugotoviti, v čem je ta težava. Jaz pač pričakujem, da bomo seveda vse te odprte dileme z njimi razčiščevali na sprotnih sestankih. Ravnatelji pa so jasni, ne gre za dileme, gre za dejstva. Občina ruši odlično mrežo delovanja vrtcev in njihovo kakovostno delo. Občinski svetniki v Kidričevem pa so nedavno sprejeli sklep, da se združita tamkajšnji vrtec in osnovna šola. Veliko občanov temu nasprotuje, združeni v civilno gibanje, pobuda za otroka, pa so županu predali tudi več kot 300 podpisov za razpis referenduma. Ako so na občini pregledali pobudo in podpise, so ugotovili številne nepravilnosti, zato je župan pobudo zavrnil in zadevo prijavil policiji. Župan občine Kidričevo je bil danes jasen. Po temeljitem pregledu podpisov smo ugotovili, da obstaja sum njihovega ponarejanja in zato imajo tudi dokaze.
Razpolagamo tudi z izjavo posameznika, ki se je oglasil tukaj na občini in dal tudi uradni zaznamek in je tudi podpisal, da ni vedel za te podpise, da ta seznam prvič vidi in da to ni njegov podpis. Prav tako naj bi bilo seznama podpisov razvidno, da je eden od občanov podpisan dvakrat, podpisa pa sta povsem različna. Glede na to dejstvo bomo zadevo predali pristojnim organom, da zadevo raziščejo in sprožijo ustrezne postopke. Kar zadeva zahtevo za referendum, pa je ugotovil, da je ta neutemeljena, zato je zavrnil. Člani pobude so sicer tak manever župana pričakovali. Glede obtožb ponarejanja podpisov pa... Menim, da lahko zaupam vsem tistim, ki so zbirali podpise. Glede teh dvojnih podpisov ali kaj takega, pa ne morem komentirati, ker v bistvu res nismo pregledovali vsakega podpisa posebej. Zdi se mi zelo grdo od prvega moža v občini, da tako razmišlja in na tak način dosega tisto, kar si je zadal, pa če ravno je proti volji ljudi. Zgleda pa, da bomo morali po pravni poti tudi sami kaj iskati, če nam bojo še naprej grozili. Starši namreč se izredno bojijo tega našega župana. Pobudniki gibanja imajo sedaj možnost pritožbe na upravnem sodišču. O iskanju pravice po pravni poti pa razmišljajo tudi v vrtcu. Mariborsko okrožno tožilstvo je zoper Zvonka Borovšaka vložilo neposredni obtožni predlog zaradi lažnega pričanja v kazenskem postopku proti pediatrinji Zlatki Kanič v primeru Nekrep. Borovšak je bil predsednik komisije za interni nadzor v Mariborskem kliničnem centru, ki je takrat ugotovila, da je zdravljenje otroka potekalo v skladu z medicinsko doktrino. 11. marec 2009, takratni strokovni direktor UKC-ja predstavi sklepe internega nadzora. Da v univerzitetnem kliničnem centru ne ščitimo zdravnikov, ki jim je krivda dokazana. Zaupam ljudem, ki so bili v strokovnem v tem nadzoru, tem izrednem strokovnem nadzoru. Verjamem, da so delali pošteno. Dvom o njihovi poštenosti pa že med sojenjem izrazil državni tožilec. Gre za priče, ki so zaposlene v UKC Maribor, ki so kolegi z obdolženimi in moje mnenje pač je, da so pričevanja dokaj solidarna in kolegialna. Ključni očitki takratnemu predsedniku komisije internega nadzora Zvonko Borovšaku pa, da je v kazenskem postopku proti Zlatki Kanič svoje trditve ves čas spreminjal in prilagajal v korist zdravnice. In prav na to so med postopkom opozarjali tudi Nekrepovi, ki pred kamero zaradi osebnih zadev niso želeli, so pa povedali, da so bili osupli nad izjavami posameznih prič. V UKC-ju napovedane obtožnice ne komentirajo, saj uradno o njej še niso obveščeni. Prav tako tudi na tožilstvo, saj so na sodišče poslali šele danes. Nekrepovi so sicer zadovoljni z odločitvijo tožilca, si pa, glede na dosedanje izkušnje, od postopka ne obetajo kaj dosti. Mariborska livarna je zadnji trenutek odpovedala redno skupščino, na kateri bi potrdili dokapitalizacijo vredno dobrih 5 milijonov evrov strani treh bank. Uradno tudi zato, ker se največja lastnica livarne, avstrijska Metalka, ni strinjala z menjalnim razmerjem. Predsednik uprave Branko Žerdoner pa se je v Ljubljani sestal s predstavniki A-banke, Probanke in Nove KBM, da bi dokončno uskladili vstop omenjenih bank v lastništvo livarne. Te bodo po opravljenem postopku postale kar 51-odstotne lastnice podjetja, ki zaposluje več kot 730 ljudi. Livarna z nekaj več kot 700 zaposlenimi je lansko leto končala z okoli 730 tisoč evri izgube. Na drugi strani pa izvaja eno največjih investicij. In ko je že kazalo, da jim bodo na pomoč priskočile banke, ki bi dobrih 5 milijonov evrov danih kreditov konvertirale v lastniške deleže, se je zapletlo. Uradno zato, da se z največjim lastnikom livarne, to je Metalko Dune, ki ima skoraj 25% podjetja, uskladijo glede menjalnega razmerja. Neuradno pa tudi zato, ker naj bi po skrbnem pregledu do poslovanja livarne, tudi banke postavile nove pogoje. Za manj smo danes čakali na izjavo predsednika uprave Branka Žerdonarja. Njegova služba za stike z javnostjo pa nas je odslovila s kratko izjavo, pisno seveda. Tudi delavci, ki smo jih danes srečevali ob odhodu iz službe, niso bili preveč zgovorni. Kako ste zadovoljni z višino plače, z stanjem podjetju? Malo. Nismo ne s plačo zadovoljni, ne z vodstvom, nič. Kaj pa je narobe? Da, ni preveč rožno to.
Žerdonar je tako v naslednjih dneh čaka težko delo, saj brez močne kapitalske injekcije obstaja resna bojazen, da podjetje ne bo sposobno odplačevati posojil. Sicer pa naj bi svoje načrte uprava Livarne predstavila predvidoma ta četrtek. Po slabi polovici leta, odkar je Maribor Evropska prestolnica kulture, so organizatorji Zavod Maribor 2012 zadovoljni. Vsaj kar zadeva že izvedenih okoli 2000 dogodkov in več kot milijon obiskovalcev. Danes pa so predstavili tudi razvojno naravnanost projekta. Ob razprodanih koncertih, predstavah in več kot 60% večjem obisku si je Maribor kot trajnostno in razvojno nalogo kulturnega prestolovanja zadal ustvariti novo civilno družbo. V projekt aktivno vključiti skupine ljudi, ki so sicer izvzete iz oskega pojmovanja kulture in etablirane umetnosti, invalidi, brezposelni, različne socialne skupine. Mislim, da je to model kulturne politike ali pa kulture v prihodnosti. Kultura mora zopet stopiti bolj v središče družbe, ne sme biti nekakšna dekoracija ali pa jagoda na torti, ampak mora biti nekaj, kar substancialno oblikuje družbo in to lahko stori samo na ta način, da promovira neke obče vrednote. Po slabe pol leta kaže, da bi Evropska prestolnica kulture v programskem smislu lahko bila uspešna zgodba, kljub nedokončanim ali sploh nezačetim gradnjam kulturnih objektov. Še vedno pa ni gotovo, ali bo mestna občina tokrat lahko zagotovila poplačilo že izvedenih projektov. Skrbi in seveda do zadnjega dneva me bo skrbelo ali pa zelo nas bo skrbelo, ko je ustanovitelj občina v negotovi situaciji, seveda smo v negotovi situaciji tudi v zavodu. Jaz si upam, da se bo občina držala vseh zavez. Maribor ob sodelovanju 28 držav do konca leta napoveduje še okoli 5000 kulturnih dogodkov. V ozadju, zato pa bolj trajnostno, pa se vzpostavlja tudi okoljsko-socialni program Urbane brazde in projekt prostovoljstva, v katerega je trenutno vključenih nekaj več kot 80 meščanov. Kultura kot oblika socialnega mreženja na območju največje brezposelnosti in socialne ogroženosti je model, ki v tem času učinkuje. V torek se je na glavno cesto med Ptujem in Zavrčem usul plaz kamenja in skal. Tamkajšnje prebivalce je najprej zaskrbelo, ali je ta pod seboj koga pokopal, a so pristojne službe to zanikale. Tik nad plazom pa stoji tudi znameniti grad Borl, za katerega se bojijo, da bi se lahko zrušil. Šele 24 ur potem, ko se je sprožil plaz, so si pristojni začeli ogledovati območje. Ker ne bi nekdo med kamenjem opazil celo krvni madež, so poklicali še vodnike psov reševalcev. Suma, ali je nekdo res pod plazom, po 3 urah na terenu niso ne potrdili, ne ovrgli. Uradnih pogrešanih oseb sicer na tem območju ni. Stroji, ki bodo odstranjevali kup skal, pa lahko začnejo z delom šele, ko se območje popolnoma umiri. Nekaj dni bomo počakali, da se odlomi še eventualno še kar je slabega samo od sebe, potem se bodo začeli interventni ukrepi. Hrib velja za nevarnega, saj se stoji iz mlade sedimentne kamnine, ki ni dovolj sprijeta, v njej pa je tudi veliko razpok. Brežina, ki je visoka ni 40 metrov, bo podvržena preperevanja tudi naprej, tako da dolgoročno ni stabilna. To pa pomeni, da bi se lahko zrušil tudi del gradu Borl. Pomemben kulturni spomenik stoji namreč tik na vrhu hriba. So naši predhodniki že leta 1983 pravzaprav opozarjali, da je ta brežina nestabilna in da bo treba nekaj narediti. Narava je zdaj pokazala, kak dejansko ljudje ne posegamo, ne čitimo tega bisara, ki je tu na Dravo. Z ohranjanjem dediščine se bodo ukvarjali šele, ko jim uspe zavarovati območje pred novim plazom. Ta bi se lahko sprožil že v prvem močnejšem deževju. Pomembna lokalna in mednarodna cesta bo tako še nekaj časa zaprta. Na Ptuju je ta teden nekaj nevolje med vozniki povzročal zaprt stari Ptujski most. Na njem potekajo obnovitvena dela, saj je bil nazadnje prenovljen pred slabimi 20 leti. Med obnovo, ki bo stala 90 000 evrov, popravljajo jaške ter na novo asfaltirajo cestišče. Popolna zapora mostu bo trajala do torka. Uporabniki skoraj 55 let starega Ptujskega mostu so kljub nevolji in nekoliko daljši poti, ki jo morajo zaradi tega opraviti prenove veseli. Malo je neprijetno, ampak je pač razumljivo, da take stvari, je treba neke stvari obnavljati. Ne? Načeloma me ne moti. Sva tukaj na dopustu, tako da niti nisva opazila. Mislim, da je adaptacija mostu bila potrebna, se pravi, to pač ljudje potrpijo verjetno. Vse gre za našo dobro, za našo prometno varnost. Je pa pač treba vzeti zakup, da namest čez most se peleš okrog, pa si ob 10 minut. To je pa tudi nekaj. Pa karina ni bila obveščena.
Ne? Prej bi morali kakšen dan, pa teden dni prej obvestiti, dati v oglase, da bomo zaprti, niso pa samo zaprli in takrat je mogoče ratala malo večja zmeda. Izvaja se rušenje obstoječe asfaltne plasti, popravilo diletacij in pa popravilo jaškov. In pa seveda ponovno asfaltiranje ter izvedba talnih obeležb. Skupina 20 delavcev cestnega podjetja Ptuj pa naj bi obnovo, ki jo zaradi dotrajane površine asfalta in udarnih jam kot posledice vremenskih vplivov in obremenitev opravila v dobrem tednu. Mi se bomo potrudili, da bi kljub temu, da je vreme ni ugodno, se bomo potrudili, da bi to v tem roku tudi izvedli. Ob vse gostejšem prometu, ki dnevno v povprečju presega 33 tisoč vozil, pa se je ob popolni zapori starega Ptujskega mostu še enkrat več pokazala koristnost pred 5 leti odprtega Puhovega mostu. Obnovljeni stari most pa naj bi ponovno odprli v torek. Mariborski študenti so ta teden predstavili nov dirkalnik formulo GPE-12, ki so ga razvijali skoraj eno leto. Pri tem je sodelovalo 23 študentov. Dirkalnik odlikujejo najnovejši materiali in tehnologija, doseže pa hitrost kar 240 km na uro. Prototip je veljal okoli 50 tisoč evrov, v serijski proizvodnji pa bi ga lahko naredili tudi za polovično ceno. Formula, ki jo poganja dobro predelan 600-kubični motor, je v celoti plod študentske inovativnosti ob uporabi najnovejših tehnologij in postopkov. Noter je kar velika ena elektronike pa zahtevnih mehatronskih sistemov, recimo robotiziran sekvenčni menjalnik, ki predstavlja tako hitro, skoraj recimo kot dirkalniki Formule 1. Komaj čakam, da ga vžgejo, da čujem toto mašino, ne? Jaz komaj čakam, da bo začel pelat, ne? To je glavno meni. Dirkalnik, s katerim sta se ob članu ekipe popeljala še mariborski župan in rektor, pa je v celoti prestal preizkušnjo. Majhna teža, 200 kg, konjskih, približno 80 konjskih moči in kratko prestavno razmerje poda kar dobre občutke. Potegne tako strela, prava puščica z Maribora. Bi kar večkrat probo s tem. Gre, res gre. Jaz verjamem, da bojo študenti izredno dobro, zato pa ne samo univerzo, ampak da tudi pokazali, da Slovenija nekaj pomeni na tehničnem in tehnološkem področju v svetu. S kolegi smo se že povezali dosti in z sponzori in z različnimi vidiki gospodarstva in vidimo prihodnost v tem. Upam, da bo ta prenos oziroma prehod v industrijo seveda čim lažji, da bodo našli službe, namreč to znanje in to inovativnost je potrebno izkoristiti. Najprej pa se bodo člani ekipe podali na tekmovanja po Evropi, kjer si obetajo visoko uvrstitev. Na naši televiziji pa smo pred dnevi sprejeli drugošolce iz druge osnovne šole v Slovenski Bistrici. Med obiskom studija smo jim dali priložnost, da so se preizkusili kot snemavci in novinarji. Poglejte, kako jim je šlo od rok. Studio, kjer pripravljamo oddaje za televizijo Maribor, je bil skoraj premajhen za vse nadobudneže, ki so z navdušenjem spoznavali delo vseh, ki kreirajo program naše televizije. Seveda pa so jih najbolj zanimale prav kamere. Dobar dan, jaz sem Jakob, tukaj mi je pa bilo všeč, ko sem bil pred kamero. Jaz sem Aisha, ker vam bom povedala, meni je všeč zato, ker je veliko snemalcev. Jaz sem Alex, všeč mi je, ko sem lahko snemal druge svoje prijatelje. Všeč mi je, ko lahko govorim v mikrofon, da me lahko snemate. Po prvih napotkih pa so naši obiskovalci, ki sicer štejejo komaj 8 let, postali že kar izkušeni novinarji, ki so postavljali prav zanimiva vprašanja. Kako vam je ime? Kako je bilo, ko ste šli v Maribor? Lepo. Imeli smo se zelo v redu. Jedli smo slado leto. Kje živite in kaj vam je najljubša stvar? Živim v Slovenski Bistrici, najljubše pa mi je delati na televiziji in danes sem zelo vesela, da imam še posebne goste. In ker se naša oddaja končuje z vremenom, poslušajte, kakšno napoved vam je pripravila Maša. V sredo bo pretežno oblačno, v četrtek bo deževalo, ostalo pa ne vem. Lep pozdrav!
Na osnovni šoli Gustava Šiliha, ki jo obiskuje 160 učencev, leto zaznamujejo stoletnico šole. Visok jubilej so praznovali slovesno s prireditvijo, delavnicami in novimi pridobitvami. Šola je dobila računalnik za logopedsko obravnavo in obnovljen trim kabinet, namenjen vadbi gibalno oviranih otrok. Prijetno druženje ob delavnicah je navdušilo vse, ki so se tega družabnega dogajanja udeležili. Zelo vredni. Je bil fajn očutek. Ni bilo neke treme, ni bilo neke sile. Fajn je bilo. Jaz mislim, da je to super za starše, za otroke in za vse. Ne? Dobre, da je to, to tako več, kad že povabili, so povabili pa to naredijo. Ne? Mi pač hodimo k nam sina tukaj za to. Ne? Je fino na tej šoli? Ja, pač lažje mi je tukaj, ker mi pomagajo, drugače pa, ja, pa dosti prijateljev tudi imam. Za boljše vadbene pogoje mlajših učencev in tistih s težjimi motnjami v gibanju pa je šola kot donacijo dobila tudi obnovljeni trim kabinet. Športni elementi, ki jih sestavimo, pač omogočajo učencem, da jih spodbujajo k naravnim oblikam gibanja. To so plazenje, lazenje, hoja po višini, po stopnicah, navzgor, navzdol. Je to prva donacija, ki ste jo dali tej šoli? Ne, ni prva. Pa upam, da ne zadnja. Sožitje s starši in vključevanje v družbo pa se kaže tudi v zelo dobrih rezultatih, ki jih učenci dosegajo potem, ko šolo zapustijo. Ker niso vedno vredno samo rezultati, ki jih dosegajo s samim ocenjevanjem, ampak je velikega pomena ravno vključevanje v okolje, se pravi v razvijanje vseh teh socialnih spretnosti, veščin, ki jih potrebujejo za nadaljne življenje. Šola pa si bo tudi v prihodnje prizadevala dosežene standarde ohranjati in nadgrajevati. Zveza slovenske podeželske mladine pa je v tem tednu na izbranih kmetijah po vsej Sloveniji pripravila projekt Podeželsko doživetje. Ljudje, ki so želeli, so lahko tako nekaj dni bivali na kmetijah in pomagali gospodarjem pri delu. Ne gre za resničnostni šov, temveč za pristno spoznavanje kmečkega življenja in opravil, ki jih pozna vse manj ljudi. Za štiridnevno bivanje in delo na kmetiji Rojkov v Slovenskih Goricah se je odločila tudi gospa Jadranka. V hlevu sta gospa Jadranka in mladi gospodar Damjan že vse od 6. ure zjutraj molzla krave. Že popolnoma budna sta jih nato spustila na pašo in 58-letna upokojena Ljubljančanka iz 11. nadstropja, ki zdaj živi v Pivki, je odšla po krmo za osle. Treba jim je pripraviti hrano, treba jim je očistiti vime, potem pa dati stroj za molst. Nahranili smo tudi pol kozice, ovčke. Na pašo smo jih odpeljali, ne. Sem tudi pomagala z veseljem gospodini. To niso počitnice, temveč spoznavanje dela na kmetiji, ki se pravzaprav nikoli ne konča. In zato seveda pridnih rok na kmetiji ni nikoli dovolj. Ni bilo nobenih problemov z vključitev v tole okolje in navdušeno z živalmi. Tudi pokazalo se izredni interes za delo, tako da je res bila ogromna korist. To ne morem verjeti, ne. Koliko novih stvari sem se naučila. Podeželsko doživetje je slovenska podeželska mladina po zgledu madžarskih vrstnikov na 10 kmetijah po vsej Sloveniji pripravila prvič. Se udeleženci dobro počutijo, da so presenečeni nad načinom življenja oziroma nad vsem trudom, ki je bil vložen v neko delo, recimo, da sploh pride recimo do sirčka, kaj vse je potrebno pred tem, ne vem, je treba najprej delo v hlevu, potem v sirarni. Projekt načrtujejo tudi za prihodnje leto. Morda ga bodo pripravili celo med počitnicami, saj bi tako lahko na podeželje prišle tudi družine z otroki, ki jim je na kmetih, predvsem zaradi živali, običajno najbolj všeč. To je bil teden v kratkem. Lepo preživite, kar je še od njega ostalo in nasvidenje.